Lep pozdrav. Predstavljaš svoj novi singel in video spot. Tako je. Kateri po vrsti bo že to kot v samostojni karieri? Pa zdaj nisem štela, ja, jih je že kar ne... Joj, zdaj pa ne vem točno. Mislim, da je spot, je mislim, da peti. Od singlov je pa že, mislim, tam okoli 10, tam nekje. No, nisem še uspela prešteti. V glavnem, ja, ful sem vesela, da danes premierno predstavljam svojo novo pesem. Govorijo o ljubezni, pač bila sem malo nesrečno zaljubljena in pač skozi ustvarjanje glasbe sama sem napisala, melodijo pa besedilo, sem se nekako potem, kako naj rečem, lažje sem izrazila svoje čustva, se pravi, sem se potem bolje počutila, no, skozi ustvarjanje pač je nastala potem ena taka lušna pesem, taka živahna, v dance ritmih, tako da ful upam, da bo poslušalcem všeč. Pri tebi smo vajni v bistvu že tako balad, kot tudi hitrejših ritmov, katerih se raje poslužuješ. Ja, hitre ritme imam zelo rada poslušam živahne pesmi, zaradi tega tudi zelo rada izvajam živahne pesmi. Res je, da mi daj pa kdaj tudi zapaša, kakšno balado poslušati, ampak predvsem, no, se dobro počutam v živahnih ritmih, tako da ja, mislim, da bodo tudi naprej pesmi malo bolj take živahne, plesne, tako da. Živahnih ritmov smo vajeni tudi iz tvoje glasbene preteklosti, ko si bila tudi del druge generacije zasedbe Foxy Teens. Kakšne spomine imaš na te čase kot glasbena ustvarjalka? Ja, na te čase imam ful lepe spomine. To je bila zame res ena tako nepozabna izkušnja. S puncem iz Ines in Niko smo se imele ful luštan, tako da ja, nastopali smo po celi Sloveniji, tako da ja, to bo zame zavedno ostalo v nekem dobrem spominu. Za to pesem si pripravila tudi videospot. Res. Kje si je snemala, katera ekipa ti je priskrbila vizualno podobo skladbe 1, 2, 3? Snemala sem na ljubljanskem Nebotičniku. Videospot je poskrbel Marko Duplišak. Tako da ja, na snemalni dan smo se imeli ful usen, bilo je ful sproščeno, zabavali smo se, vse je potekalo po načrtih, brez kakršnih koli hudih prigod. Tako da ja, mislim, da je nastal luštan izdelek. Če se mogoče dotakneva še tega, nisi samo glasbena ustvarjalka, ampak si pred kratkim izdala tudi otroško knjigico in obenem pripraviš pa še nadaljevanje literature, ne? Kaj je naslov? Tako je, izdala sem otroško knjigico in otroški CD z naslovom Potovanje v čarobni svet. Tako te dva izdelka sta v bistvu zdaj že, tako bi rekla, no, v bistvu ta knjiga je že moj drugi literarni izdelek. Lansko leto sem izdala knjigo z naslovom Čarovnija življenja, ta knjiga je sicer namenjena odraslim. Zdaj pa sem rekla, da bom naredila nekaj za otroke, mislim, da so izdelki res čudoviti, meni so res ful všeč. V bistvu tako moram reči, da čisto za celotno podobo nekako sem poskrbela sama za slikice, za besedilo, potem pri CD-ju sem poskrbela tudi za glasbo, za vsa besedila, tako da mislim, da je res ratu en lušten izdelek, res sem se predala, res sem delala z največjim veseljem, tako da sem zelo zadovoljna in tudi izdelki so v bistvu nad pričakovanji. Naši gledalci si bodo lahko ogledali videospot tudi na YouTube-u po sami predstavitvi. Tako je. Ampak kdaj bomo pa lahko videli še ta drugi del literature, ki jo pripravljaš? Ja, prvi dogodek v bistvu pripravljam 8. četrta, ki bo v Domžalah, v prostorih čarobne energije, ateli osebnega in duhovnega napredka. Ja, tam bomo v bistvu predstavljati knjigico in CD, potem pa ja, bodo sledili kakšne predstavitve še po Sloveniji, tako da ja, naročijo si pa že zdaj lahko na moje spletni strani www.caravnijaživljenje.si. Tako, Katja, mi ti želimo še veliko literarnih, kot tudi glasbenih uspehov še naprej in vse dobro na tvoji poti. Najlepše hvala.